Priprave na praznovanje našega Jupola, ki ga zaposleni nosimo globoko v svojih srcih in smo nanj neizmerno ponosni, so se pričele že v sredini leta 2018. Namen kampanje Jupol potuje, Jupol povezuje je bil simbolično povezati vse trge, kjer je Jupol priznana blagovna znamka in se na ta način zahvaliti milijonom zvestih uporabnikov. Na več kot 5000 km dolgo pot se je vedro Jupol v spremstvu atraktivnega avta Navare odpravilo na prvi pomladni dan 21. marca, zatem pa v skoraj 3 mesecih prepotovalo preko 100 mest v 10 državah, kjer je vsaki izmed njih obiskalo trgovce, izvajalce in končne uporabnike. Na tej poti je lahko vsak Jupolu izrazil priznanje za dosedanje dosežke, mu napisal voščilo ali na različne načine v sliki ali besedi čestitev za 50 let. Lepih želja se je v tem času nabralo več kot 50 tisoč. Nekatere med njimi so nam resnično segle v srce. Jupol Vedro je svojo izjemno pot pričel v Severni Makedoniji, kjer smo obiskali preko 12 večjih mest. Praznovanje so spremljale promocije in druženje s kupci, trgovci in izvajalci na dnevih odprtih vrat. Skozi celo državo nas je spremljala izjemna toplina ljudi. Sledilo je Kosovo, kjer smo poleg ostalih aktivnosti posebno pozornost namenili našim najmlajšim uporabnikom, skupaj z njimi ustvarjali, peli in se veselili. Ekipa Črne Gore je dobro voljo, emocije in strast do Jupola širila kar skozi 14 mest. Najbolj doživete spomine pa imamo na prečudovito Budvo. V Srbiji smo v 8 dneh obiskali skoraj 80 trgovcev. Svojim gostoljubjem so poskrbeli, da smo se počutili kot doma. Pot smo nadaljevali v Bosni in Hercegovini, kjer Jupol pogosto imenujejo kar cvet. Kako zelo radi ga imajo, smo začutili na vsakem koraku. Na Hrvaškem je vedro Jupol obiskalo vsa najpomembnejša mesta svetovno priznano zgodovinsko arhitekturno dediščino. Veliko čustev smo pustili tudi že na dotrajanih stenah 50 vrtcev. Jupol, Jupol, Jupol se je slišalo iz mnogih otroških ust. Ko smo prečkali mejo z Madžarsko, je takoj zadišalo po dobri hrani in zvokih violine. Zveste kupce, ki so praznovali z nami, smo obdarili in se jim s tem zahvalili. Jupol je okolju in uporabniku prijazna barva. Tako je na Slovaškem sodeloval v številnih akcijah pod sloganom Očistimo naravo. Jupolci pa so del poti Jupol Vedro spremljali s kolesi 50 km za 50 let. Na Češkem smo z velikim ponosom obiskali naše trgovce in izvajalce. Bilo je lepo, veselo, predvsem pa nepozabno. Po skoraj 3 mesecih in nestrpnem pričakovanju se je vedro Jupol vrnilo v našo prelepo Slovenijo. V 17 mestih smo obiskali 50 trgovcev, v 5 mestih pa pripravili velike rojstnodnevne zabave za naše kupce. V vseh državah, ki smo jih obiskali, smo na različne načine podprli številne javne ustanove in družine, ki so se znašle v socialni stiski. Humanitarni projekti so bili tesno povezani s številkama 50 let ali 50 leti. Pri številnih projektih so pleskali kar naši zaposleni. Pri tem pa smo moči združili z večjimi humanitarnim organizacijam, kot so Rdeči križ, Zveza prijateljev mladine in še mnogi drugi. K sodelovanju smo povabili tudi gospoda Platovška, ki je pred 40 leti ustvaril logotip Jup. Z barvami Jupol Classic in Dipi je ustvaril poseben motiv etikete Jupol v pop-art tehniki. Lahko rečemo, da je Jupol izrisal sam sebe.